Dober večer, lepo pozdravljeni. Jaz bom bolj kratka danes, kot ponavadi. V večeru je danes izšel članek o 8. marcu in o zgodovini, ki ga je napisala Kristina Božič. In sem za hec pogledala na koncu tudi komentarje. In en komentar pravi, danes z 8. marcem težijo samo še ortodoksne feministke. Ženska ima lahko dan danes vsak dan 8. marec, če živi v normalni skupnosti. In to se mi je zdela taka zelo zanimiva definicija, ker namreč jaz mislim, da jaz imam vsak dan 8. marec, sploh, ker ga izenačim vedno z bojem, ki ga čutim vsak dan. In sem se spraševala, ali potem živim v normalni skupnosti, kar bi bilo težko, ali pa sem jaz normalna, kar je še bolj neverjetno. Ampak glavnem, ta boj, ki ga jaz čutim na neki vsakdani ravni, je, še vedno se oziram za hrbtom, sploh če hodim po noči, oziram se pravzaprav kjerkoli se zunaj, sem zunaj, sem vedno na preži, kaj ljudje govorijo, posod nekaj najdem, iščem dlako v jajcu. Jaz sem tisto, ko mi bolj rečejo, pa daj se ti malo pomir. Ne morem se pomiriti, ker ni še čas za pomiritev. Seveda v duhu tega je tudi to, kar vedno poslušamo, kako smo že dosegle, kaj vse imamo, volilno pravico in tako naprej, delovna mesta, marsikaj. Ženske si lahko vse same izberajo, tako rekoč, mislim, kaj bi še rade. Pojavlja se pravzaprav že skoraj skrb, da bo treba poskrbeti za moške, kaj se dogaja z njimi. In pravzaprav, da se nekatere ženske počutijo že, kako bi rekla, skor neprijetno, če morajo priznati, da doma kuhajo marmelado, ker jih lahko kakšne nore feministke takoj pograbijo. Kar se tiče nekih ženskih dosežkov, ki so močni, nismo pa ponosni na njih, je recimo tudi Angelica Liković. Ona je zmagala v seksizmu. Dobila je včeraj bodečo nežo in to dvakrat, za dve izjavi in... Angelica Liković, se bo stemnilo. Angelica Liković je dobila nagrado dvakrat za dve izjavi in s tem je dokazala, da se ženska mora dvakrat potruditi. Mislim, to je dejstvo, Angelici je to uspelo, kakorkoli že gledamo. Skratka, šalo na stran. Še ena stvar, o kateri sem hotela na kratko spregovoriti, je vprašanje individualizma. Jaz, ki izhajam ali pa zaostajam iz 80-ih, nam je individualizem zelo veliko pomenil. Zelo veliko je pomenilo to, da si poseben, da greš stran, da greš nekam po svoje. S tem, da je zanimivo, da se danes veliko govori o individualizmu, ampak v tem smislu, da si si za vse sam kriv. Kar se ti je zasralo, za vse si si sam kriv. In tisti, ki so uspešni, so uspeli samo zato, ker so to sami zmogli. To je nekaj, čemur jaz sploh ne bi rekla individualizem, ampak razpad solidarnosti. In na to moramo misliti. In zato potrebujemo ortodoksne feministke in radikalne feministke. Večkrat berem v časopisih, kaj so spet naredile radikalne feministke. In še enkrat prosim, da se mi javijo, ker se jim želim pridružiti. Že vrsto let, naj se mi javijo. Ravno tako, kot prosim pederski lobi, naj mi že vendar da kakšno štipendijo. Srečno. Srečno.